Ni enostavno najti dobre uporabne aplikacije, ampak z mojo pomočjo vam bom, upam, olajšal iskanje. Sem razmišljal, da bi povečal število aplikacij na 10, ampak me je strah, da ne bom nabral dovolj dobrih in zanimivih skupkov kode za en video. Tako da, ime mi je Miha in tu je 5 uporabno zanimivih aplikacij. Če ste taki kot jaz in radi preverjate razne aplikacije in igre, katere uporabiš enkrat in to je to, a jih pustiš na telefonu, ker jih boš mogoče kasneje rabil, je AppDrop aplikacija za vas. Zakaj? Zato, ker ti omogoča, da v njej odstraniš vse neuporabljene aplikacije naenkrat z enim samim klikom. Greš po seznamu, vmes zbiraš programčke, katere nisi pognal že par mesecev in na koncu klikneš Uninstall. Program ti bo odstranil vse v enem šusu. Pa še ena mala zanimivost, to aplikacijo razvil avstralski youtuber Sam Beckham, po katerem sem mogoče ali ne dobil idejo za te videe. Kafein je enostavna in zelo uporabna aplikacija, katera ima samo en namen in to je, da poskrbi, da se vaš ekran ne ugasne, dokler je aplikacija aktivna. Če recimo berete daljši članek, gledate kak video v brskalniku, imate na ekranu zapisek ob tem, ko delate na računalniku, se vam bo ta po 15 ali 30 sekundah ugasnil, če se ga ne dotaknete. Kafein to prepreči, brez da bi bilo potrebno iti v nastavitve telefona in tam spreminjati čas osvetlitve ekrana, ker pa itak pozabiš iti nazaj in to sklopiti in ti ekran gori 10 minut in grejo procenti baterije samo dol. Ko naložiš aplikacijo in določiš, koliko časa naj pusti prižgan ekran. Jaz imam nastavljeno na Infinity, ampak da se sklopi, ko pritisnem gumb za ugasen telefon. Kafein lahko dodaš gor v bližnjice, tako da je ne rabiš iskati med aplikacijami in to je to. Res super uporabna zadeva. FlashDIMM je še ena super uporabna aplikacija. Z njo lahko uravnavate moč LED lučke na vašem telefonu. Lahko jo naštimate na najnižjo svetilnost za recimo branje v temi, da osvetlite cele sobe. Aplikacija ponuja tudi možnosti uporabe Morse kode, kot je SOS ali pa besedilo po vaši izbiri. Seveda mora biti na drugem koncu nekdo, ki razume Morse koda. Lahko tudi naštimate, da luč utripa po določenem ritmu ali po milisekundah. Kot kafein jo lahko dodate v bližnjice in tam na hitro dostopate do aplikacije. Za uporabo FlashDIMM mora imeti vaš telefon nameščen Android 13 ali novejšo verzijo. Video Summarizer je novodobna aplikacija, ki uporablja umetno inteligenco, da ti naredi povzetek YouTube videa. Je enostavno za uporabo, samo kopiraš link videa, klikneš na rdeči gumb in že se pripravlja povzetek videa. Nažalost ne podpira slovenščine ali jezike naših južnih sosedov, ker kot ponavadi zgleda, da nismo zanimivi. Meni je ta aplikacija ful uporabna za povzetke podcastov, da na hitro prebereš, o čem govorijo. Lahko določiš, ali naj bodo ti povzetki kratki ali bolj poglobljeni. Predvsem pa je odličen za podcaste ali videe v jezikih, ki jih ne razumeš. Recimo nemški ali francoski podcast. Povzetek ti napiše v angleščini in tako veš, o čem so govorili. Vsak telefon ima nameščeno aplikacijo za snemanje glasu, tako imenovan diktafon. Ali se uporablja za snemanje intervjuja, podcasta, kako predavanje, ali pa samo za kako opomnik oziroma idejo. Pri teh aplikacijah je potem samo odvisno, kaj vse ti nudi zraven. Moj Pixel ima čisto basic aplikacijo, s katero posnameš zvok in to je to. Nudi tudi opcijo, da ti naredi transkript tega, kar si povedal, ampak samo, če si govoril v podprtih jezikih, med katerimi seveda ni slovenščine. In ko sem videl to aplikacijo, ki se neoriginalno imenuje Voice Recorder and Audio Editor, sem jo takoj naložil. Zakaj? Nostalgija je udarila direkt v srce. Aplikacija zgleda kot star kasetnik iz 80-ih let. Ko pritisneš gumb za snemanje, se kaseta začne vrteti. Pritisneš stop, se ustavi, play prevrti posnetek na začetek in se predvaja. Na nalepko kasete napišeš ime posnetka in jo shraniš. Reset zamenja kaseto, vse to je podprto z nostalgičnimi zvoki mehanskih gumbov. V free verziji se dizajni kasetnika in kaset pojavljajo naključno, vsakič je nov izgled. Če bi želeli imeti en stalni dizajn, treba poseči po premium verziji, katera bazira na naročnini ali 15 € za enkratno plačilo. Zato, kar ponuja, je to preveč. Nostalgija gor ali dol. Predvsem, ker audio editor ne obstaja.
Vmesnik je pa tudi malce neroden. Ko enkrat kaseto shraniš, je ne moreš več poslušati v kasetniku, ampak samo v brezveznem menuju na dnu aplikacije. Tako da je zastonjska verzija več kot dovolj. Snema lahko v MP3 ali WAV format. Evo, pa smo na koncu. 5 aplikacij, katere redno uporabljam in jih toplo priporočam vsem vam. Imate vi kako najljubšo aplikacijo? Napišite spodaj v komentar in če mi bo všeč, jo bom priporočal v naslednjem videu. Tako da, kot ponavadi, like, share in subscribe. Mi pa se vidimo v naslednjem videu. Čau!